oddaja Radioaktivno. Vsak torek med 18 in 20. Sveža slovenska glasba. Glasbeni gostje. Doza slovenske glasbe. Na voljo je glasbena kompilacija Savinska muzika 2025, ki prinaša 13 skladb. Med njimi je tudi Dogi Brasco s skladbo Čas. V nadaljevanju bo čas za nekaj sveže glasbe. Tako lepa,
Beat Pregel, Tidal Waves in DM. Dej sem malni, zaupi, daj mi roko in poskusi. Nebo sneži, beline ni in ni. Dajmo na začetku, prosim najemni, ne preresno. Malo utru. Martina je zasedbe Martina et al., ki pove več o novem EP-ju, skladbi Kdo pije, kdo plača in pogleda naprej. Ta mini album EP je v bistvu sestavljen iz posnetkov v živo iz City teatra, iz predstavitvenega koncerta albuma, ki je bil 8. oktobra letos. Želeli smo v bistvu to izdati zato, da ljudje bodisi podoživijo ali pa v bistvu zares doživijo, kako smo slišati v živo. In se mi zdi, da je ta live moment še ena stopnička do boljšega razumevanja naše muzike, ker se mi zdi, da energija, ki se med nami tremi naredi v živo in pa še med samim občinstvom še na nek način spremeni ali pa doda neko vrednost vsem pesmim. In ja, to smo želeli nekako ovekovečiti z tem albumom. Je pa to prvi del in drugi del še z ostalimi pesmimi iz City teatra pa bo sledil naslednjem letu, v začetku naslednjega leta. Na tem mini albumu je tudi komad Kdo pije, kdo plača, ki v bistvu govori o anksioznosti, o teh občutkih tesnobe, s katerimi se soočamo, mislim, da prav vsi, in o tem, da ima vsak neke navade, rituale, s katerimi si na nek način pomaga prebroditi te napade anksioznosti, pa vendar ne vedno uspešno. In se zdi, da pač nekdo drug nadzoruje pa ne samo tvoje življenje, ampak celotno dogajanje v družbi in po svetu. In je to izjemno frustrirajoče. No, v bistvu o tem govori ta pesem. Kot sem že omenila, za začetek naslednjega leta oziroma v prvih mesecih bo išel še drugi del, drugi mini album z posnetki v živo iz City teatra. Je pa res, da hkrati mi trije v bistvu delamo novo glasbo skoraj malo nehote, ker se mi zdi, da tako uživamo, ko smo skupaj in da je ta ustvarjalni proces res v bistvu lahek in da se zgodi samo od sebe, pa vendar še vedno se zaenkrat fokusiramo na našem albumu 321, na teh EP-jih in seveda na koncertih, ki jih planiramo za spomladi in poleti in jeseni in tako naprej. Tako da ja, to bi bilo to. So izčrk in seštevam in odštevam. Tesnoba me prevzame, ko pravo ni število. Takoj me je oblilo, nekaj slabega se bo zgodilo. Kdo pije, kdo plača, kdo zgadi. Nadaljujem cigaret, čutim, da moram imet pod nadzorom vse stvari, da se kaos ne zgodi. Dajte mi nove roke, da ujamem ravno teže, da vsaj enkrat zajamem polna pljuča iluzij. Kdo pije, kdo plača, kdo skrbi. Kdo nad mano premika te vrvi.
Živijo, sem Pero Lošin in vi poslušate oddajo Radioaktivno. Zame si senca bora, ki me čaka kraj morja. Zame si von poletja, ki me objame sred gora. Zame si obljuba sreče, ko najdem moč želja. Zame si zaliv rešitve, ko nevihta bo prišla. Zame si nekaj, kar se bolj kot čudež zdi. Tako lepa, tako lepa, tako lepa si ti. Čaša vina, ko hrepenenje prebudi. Zame si mesečina, ki ne da, da strast zaspi. Zame si izvir veselja, ki ga polni sladka sla. Zame si ujet trenutek, ko zasije Maurica. Zame si nekaj, kar se bolj kot čudež zdi. Tako lepa, tako lepa, tako lepa si ti. Tako lepa, tako lepa, tako lepa si ti. Tako lepa, tako lepa, tako lepa si ti. Tako lepa, ja, ja, si. Tako lepa, si, si. Tako lepa, lepa si ti. Tako lepa, ja, ja, si. Tako lepa, si, si. Tako lepa si ti. Si, si. Peter Lošin z zadnjega albuma Za 100 let naprej predstavlja uvodno pesem Tako lepa, ki jo v tej radio različici dodatno začini še z orlicami in zborom. V nadaljevanju. Vam Vid Pregel nekaj zaupa. Dej sem malni, zaupi, daj mi roko in poskusi. Pridi greva, baby, ti in jaz, ti in jaz. Glasbeni gost. Vid Pregel, zdravo. Zdravo, živijo, lep pozdrav. Berem, da si ajdovski kantavtor. Tako je. Kako dolgo si že v glasbi? V glasbi sem v bistvu že, deva reči, kar zelo dolgo. S kitaro sem začel že kot otrok, potem s petjem mogoče kasneje v gimnaziji, ko se je oblikoval tudi prvi band. Takrat smo se imenovali Storming Elephants, zatem je bil potem še en band, Year of the Rookie. Potem pa v bistvu, ko sem iz tega zadnjega benda šel, sem imel par let pauze,
tako da zdaj ta samostojna glasbena pot, bi rekel pa, da traja nekje, ne vem, slabe 2 leti. Si z bendom tudi avtorsko ustvarjal oziroma ste tudi kaj posneli? Smo, ja. Tudi ko sem bil v bendih, sem vedno pisal, pa sestavljal komade tudi jaz, ja. In tudi posnetih je bilo nekaj zadev, ene sicer zelo amatersko, ene pa tudi kar na nivoju, potem kasneje, ja. Sedaj si se podal pa na solo glasbeno pot. Ja, tako je. Kam te vleče žanrsko? Žanrsko. Tukaj se zelo nerad ali pa težko opredelim, mogoče bi rekel, da je to nek pop rock, indie. To je slišati tudi v skladbi, ki jo predstavljaš, naslovljena pa je Zaupi. Tako. Ljubezenska? Ja, težko bi jo drugače opisal. Komad Zaupi je v bistvu napisan po eni resnični zgodbi 2 meni zelo bližnjih ljudi. Nastal je pa nekako z namenom oziroma kot nek reminder, opomin, da sploh skozi odnose, skozi dolgoročne, dolgotrajajoče odnose ne smemo nikoli pozabiti na tiste male stvari, ki so nas osrečevali na začetku. Ne, lahko je to, kako je bilo čisto na začetku, ko si z nekom, ko se primeš za roko, ko se pogledaš in tako naprej. In so vse to stvari, ki dajejo iskro tej zvezi. Ne, in potem skozi leta mogoče ta iskra mal izgine in z njo izginejo tudi te male pozornosti. Ironično pa lih te male pozornosti so na koncu tudi tisto, kar to iskro nazaj prinesel. Ne. Tako da zgodba tega komada je nek opomin na to, da se nikoli ne ustavimo izkazovati te male pozornosti. In da si moramo zaupati. Tako. Tudi preprosto video podobo si nadel skladbe. Ja, video se mi je zdel tak, kot je zelo primeren komadu, zgodbi, neka taka bolj intimna atmosfera. Tako da ja. Video si lahko poslušalci ogledajo na YouTubeu. Vid, kako pa razmišljaš naprej? Za naprej, z novim letom, mislim, da bom takoj se spravil še en avtorski komad snemati, potem pa definitivno iskanje koncertov, ker taki akustični koncerti, kot jih jaz izvajam, se dogajajo predvsem od spomladi do jeseni, tako da iskanje koncertov kjerkoli in to je, ja, glaven plan. Bo pa tvoja skladba sedaj poslana tudi v naš radijski eter, zato boš še prinašal kavo v posteljo. Kakor sem rekel, to sicer ni omeni komad, ampak ja, definitivno bom tudi jaz te male pozornosti se vedno trudil izkazovati. Oči me še enkrat poglej, stisnem se, naslon se na mojo ramo, tako kot to si delala prej. Preden vedela si, da life boš preživela z mano. Se gledava v ogledalo, sa še vedno to jaz sem ti. Ne da mi nikoli s tabo, sam življenje te spremeni. Včasih v objemu tvojem sem se zbujil, a nekje po pot mogoče sem to zgubil. In včasih res ne vem, če sploh še znam. Dej sem mal mi zaupi, dej mi roko in poskusi. Pridi greva, baby, ti in jaz, ti in jaz. Dej sem mal mi zaupi, dej mi roko in poskusi. Pridi greva, baby, ti in jaz, ti in jaz. Zdaj vse tako, kot bilo je prej. Prebijava se iz dneva v dan, vse na replay. Sam neki je drugači, drugi so časi. Iskre so vrnile se me naju počasi. Ko neki začnem, nikoli ne odneham. Kavo ti v posteljo prinašam spet z nasmehom. Neki je drugači, drugi so časi. Iskre so vrnile se me naju počasi. Ko neki začnem, nikoli ne odneham. Kavo ti v posteljo prinašam z nasmehom. Dej sem mal mi zaupi, dej mi roko in poskusi. Pridi greva,
baby, ti in jaz skupaj. Dej samo mi zaupi, daj mi roko in poskusi. Pridi greva, baby, ti in jaz, ti in jaz. Dej samo mi, dej samo mi, Been working on my mobility. Some may say I'm wasting best years of fertility, but yoga seems to be good for my brain. And most men hurt me and tell me I'm insane. You say one day you'll make him a lovely home. I just laugh because the guy won't need a comb. I don't want him living in my house. I'm a black cat
Zina je 25-letna istrska kantavtorica, Bodi je bila skladba, ki ste jo slišali, nastala pa je kot ventil med frustracijo konstantnega prepletanja potrošnje s pomenom ženskosti. Ne preslišite še? Ali je bilo pri skupini Tidal Waves. Na nebu sneži, beline ni, na nebu sneži. Glasbeni gost. Tidal Waves, Sebastian, zdravo. Lep pozdrav. Ste že v prazničnem vzdušju oziroma predprazničnem? Smo kar mogli biti, letos smo naredili tako malo alternativno praznični singl, smo izdali in smo že novembra bili rahlo praznično razpoloženi. Čeprav pa vsebina pesmi ni ravno praznična. Ne, smo pa veliko razmišljali o tem in je vsebina nekako govori o vseh tistih, bom rekel, stranskih produktih teh praznikov, ki jih pogosto spregledamo ali pa ne vidimo. Mi pa nekako ne želimo sicer pokvariti s tem decembra, ampak nekako upozoriti, da je december še vse kaj druga kot samo lučke pa ognjemeti. In decembra ni vse belo. Ni vse belo, vedno manj je belo in tu je tudi v singlu govorimo tudi o tej problematiki tega, da pa pogrešamo sneg in pogrešamo ga zaradi tega, ker nam narava kaže neke prve tiste posledice tega, na kak način pač ravnamo v zadnjem času z njo. Glede na vsebino skladbe bi mogoče morala nositi naslov črno. Ja, črna se včasih zdi prihodnost, ampak mi vse nekako naslavljamo z nekim upanjem, da kljub temu nekako upamo in čakamo na nek boljši jutri, čeprav v samem besedilu tega v komadu ni zazna. Mogoče se le na trenutke zazna kakšne žarke svetlobe. Ja. Mi kljub vsemu ostajamo optimisti, mislimo, da je glasba ena od tistih stvari, ki ima neko moč, da lahko določena sporočila nosi in mi smo pravzaprav želeli neko sporočilo tudi prek tega singla Belo dati naprej in mogoče ravno z glasbo ali pa tudi zaradi nje nekoč dočakamo nek boljši jutri ali pa bolj optimistični jutri. Sanje so vedno dovoljene, tudi v lepši prihodnosti. Točno tako. Tudi animirani videospot ste dodali skladbe? Ja, v bistvu ne gre toliko za videospot kot za nek vizualizer, ki v bistvu nekako spremlja besedilo, spremlja neko energijo komada. Letos smo se odločili, da ga nekako proizvedemo s pomočjo umetne inteligence, torej video je v celoti generiran s pomočjo umetne inteligence. Nekako smo se odločili, da bomo uporabili sodobno tehnologijo za to, da prikažemo neko zgodbo. Zdaj, ali nam je to uspelo dobro ali ne, so mnenja različna. Vseeno pa se mi zdi, da smo nekako uspeli skozi animacijo pokazati točno to, kar želimo povedati skozi tekst. Ne nazadnje pa ima video srečen konec. Točno tako, nek pogled v prihodnost. Sebastian, Tidal Waves aktivno ustvarjate, ste že proti albumu? Aktivno ustvarjamo, zremo tako kot v tej pesmi v prihodnost in si želimo, da je ta single samo še en od tistih koščkov, ki se bo sestavili v prihodnjem letu in nekako rezultirali v nek LP oziroma album, ki si želimo, da bi šel naslednjo jesen. Bo pa sedaj skladba išla tudi v našem radijskem etru, zato Sebastian, bo belo? Upamo, da bo belo. Naj bo belo, tako mi rekel. Kupujemo srečo na obroke, v škatlah si pošiljamo mir. Izložbe bleščijo, lažne nam obljube, a zunaj sneži smog in nemir. Na severu sneg, plastika naletava, na jugu pa polja in mesta gore. Na vseh zaslonih pa sveti se reklama, vse po €1 brez DDV. Na nebu sneži, beline ni, na nebu sneži, a na tleh so le sanje o lepši prihodnosti. Na nebu sneži,
centru na sanje popust. Darilni paketi zavajajo otroka, ko v njih išče spoznanje modrost. Zamrzeno mesto pesem je ujelo v davnem jeziku, ki ga več ni. Morda je le krik, morda je le molitev, v belem snegu se belo zveni. Na nebu sneži, beline ni in ni. Na nebu sneži, a na tleh so le sanje o lepši prihodnosti. Na nebu sneži, beline ni in ni. Na nebu sneži, na nebu sneži, beline ni in ni. Na nebu sneži, a na tleh so le sanje o lepši prihodnosti. Znova poslušajte na YouTube kanalu oddaje Radio Aktivno ter podcastu. Yo, Murph 2K. Slušate Radio Aktivno. Evo mene, iza mene evo ona, ima usne od bombona, a meni uvek treba šećera. Opa cupa, sad je moja glava glupa, sad se vidi s aviona da postoji samo ona. Sve je drugo nestalo, jer ja sam se zaljubio. Neka krene mi kroz vene, tako ti je kad se pravi ljubav. Ljubav je sve, ljubav, ljubav ili ne. Ljubav za mene je sve. Evo ona, evo, otvara se nebo. Neko kuca, to je samo moje srce koje puca, jer me ona tako voli. Za sve ostalo me boli. U stomaku su leptiri i na vratu su vampiri. Ja ću popiti sve njene otrove. Sve ću ti oprostiti, samo ću te ljubiti. Kada ulazi u mene, sjebe mi sve sisteme. Ljubav, ljubav je sve. Ljubav, ljubav ili ne. Ljubav
Murphy so predstavili novi single in videospot Ljubav, ki je edina pesem z albuma Hello hrvaškim jezikom. Kmalu z nami. Dem, ki bodo v stanovanju. Glasbeni gost. Dem, Marko, zdrava. Ja, zdravo. Ste že iz faze glupih in mladih? Ja, se prebijamo včasih naprej. Treba iti, ne moreš biti skozi na enem mestu. Zato se selite v stanovanje. Ja, tak je naslov tega novega komada. V stanovanju je naslov pesmi o čem? Govori o one night standih, ki se danes dogaja. Tudi mogoče nam, kakemu, da se je zgodil, pač ni glede za to točno v našem primeru, ampak nasploh govori o teh razmerih, kak se dogaja. Torej o kratkih in intenzivnih razmerjih. Ja, bolj ta enonočna. Je tudi to pesem odraščanja? Jaz bi rekel, da je, ker je pač to neki proces, ko priješ to neko obdobje, ko se to začne dogajati, verjetno pa opaziš, pa potem sam vidiš, če to vreje za tebe in s tem tudi odraščaš, ja, bi rekel, da je. Pa tudi mogoče kak beg pred odgovornostjo? Ja, tak je, mogoče zveze, ki so bolj na kratkotrajno, bi rekel, da si razčistiš kakih zadev, ko bi si jih mogel, pa to ni najboljše za tebe. Dodali ste tudi precej realističen video. Ja, video spot je pa snemal naš dober kolega, ki že dlje časa dni snemal, Tomaž Hornik, pa se mi zdi, da nekako vrej zajema to tematiko muzike, vrej povezuje. Kaj pa se zgodi na koncu, pa si ne vsak sam razloži? Je malo taki zaključek, ja, da je odprt. Kar nekaj ste na odrih in še boste na odrih? Ja, res, konec decembra imamo splaniran en špil v Eksperiment baru v Mariboru, 26. natančneje, tak polovični špil bo, vrej bo, karte se dajo biti tudi na našem Instagram profilu, na Olaju. Potem pa pomladi še pa prihaja tudi en malo večji napovednik, takrat pa bomo izdali album. Do takrat pa še kakšen single? Tudi bo. Bo pa sedaj v etru tudi ta nova skladba, bo tudi ta, Marko, v stanovanju? Predvajana. Ali kaj drugega? Zaplesana mogoče? Morda. Bi sam še dodal nekaj, bi lahko rekel, da so da tako ta povezava zdaj prek telefona. Včasih te kdo pokliče po kakšni noči, potem pa ne digneš, ali pa je slaba povezava. Tako je, če si v doline. Ali pa na hribu. Skladba pa vseeno sedaj prihaja v naš radijski eter. Marko, hvala, da si se oglasil, ter uspešno in čim bolj delal naprej. Hvala lepa, tudi vam. Kaj mi govoriš, delam se, da me zanima. Mam le en namen, en problem, toliko da veš, toliko da veš. Mislim, da ne vem, dajmo začet na začetku. Prosim, ne jemlji me preresno, ne iščem ljubezni, iščem zabavo. Novo črtico v stanovanju, novo črtico v stanovanju. Smo Dem in poslušate Radio Aktivno. V stanovanju, v stanovanju. Če srečam te, raje se obrni stran. Ne poznam te več, bil je one night stand. Toliko da veš, toliko da veš. Mislim, da ne vem, dajmo začet na začetku. Prosim, ne jemlji me preresno, ne iščem ljubezni, iščem zabavo. Novo črtico v stanovanju.
Smo skupina Prizma, poslušate Radioaktivno. Kdo bo pazil na te punčke, ko bom šel na potovanje, ko bom sam in ti boš sama daleč proč. Vse obljube, vse poljube, vse večere, vse objeme hoče vzeti, ljubosumje mi. Ljubosumje me razžela, ljubosumje tudi ob meni spi, ljubosumje me rano skroji, ljubosumje me mori, ljubosumje me napada, ljubosumje hoče mojo kri, ljubosumje mi preveč pomeni, ljubosumje to si ti. Ko bo pazil na te punčka, ko bom šel na potovanje, ko bom sam in ti boš sama daleč proč. Vse obljube, vse poljube, vse večere, vse objeme hoče vzeti, ljubosumje mi. Ljubosumje me razžela, ljubosumje tu od meni spi, ljubosumje mi rano skroji, ljubosumje me voli, ljubosumje me napada, ljubosumje hoče mojo kri, ljubosumje mi preveč pomeni, ljubosumje to si ti. Ljubosumje me razžela, ljubosumje tu od meni spi, ljubosumje me rano skroji, ljubosumje me mori, ljubosumje me napada, ljubosumje hoče mojo kri, ljubosumje mi preveč pomeni, ljubosumje to si ti. Skupina Prizma predstavlja novi singel Ljubosumje. Pesem prihaja z njihove plošče Dan mladosti, skupino pa lahko slišite v Casino Jazz klubu 13. decembra letos ob 20. uri. V nadaljevanju ne prislušajte Andreja iz skupine Solidar, ki vam pošlje tretji singel Sivi ljudje. Pesem Sivi ljudje govori o dnevu posameznika, od jutra, ko se rodi tako imenovan nov krasen dan, a hkrati se pojavi zavedanje o tem, da je življenje minljivo oziroma da je vse minljivo, tudi ljubezen dveh in da je venomer v življenju prisoten delček sive barve. V glavnem delu, kjer pojemo, mi smo tovarna sivih ljudi, mi smo otroci teh sivih ljudi, pravimo, sporočamo dejansko to, da smo rojeni z kančkom te sivine in tudi, da to na nek način nezavedno predajamo tudi ostalim našim potomcem. Žal. Vendar je, kot je vers zaklenen za sabo, odpravim se delati, vedno prisotno eno vrste upanje, da pozabimo na tiste trenutke, ki so malo bolj težji oziroma nam neprijetni in gremo zopet naprej v življenje. Pesem Sivi ljudje je avtorska skladba našega kitarista Milana Jovanoviča Bajota in njegova interpretacija se zagotovo malček razlikuje od moje, ampak vseeno v skupini želimo dejansko pustiti odprt prostor, kajti to je smisel glasbe oziroma umetnosti. Lahko se tudi vprašam, kdo so tisti sivi ljudje. Poleg tega, kar sem že prej omenil, lahko bi tudi bili, tako kot stari narodi, modro sporočajo, da so sivi ljudje na nek način vedno bili izkušeni in modri. In ta optimizem lahko prenesemo tudi na to, da tudi mi lahko se odločamo v nadaljne korake modro in preudarno.
Naši načrti za prihodnje so čim več koncertov po Sloveniji, namreč izdali bomo v tem mesecu decembru izdali album v celoti, prisoten bo na vseh platformah in želeli bi to približati publiki oziroma poslušalcem. Tako da se vidimo na koncertih. Radio Prlek, najlepša hvala za vse, za vso pomoč in posluh. Vse dobro. Še vedno mori. Pogledam levo, ni te zraven. Prazna posta, odkar te ni. Postaran obraz, pogledalo se gleda. Sprašujem sebe, kje sem ostal. Zaklenem za sabo, ko odpravim se delat. V najnem pletu duh je ostal. Vsako jutro se v noč spremeni. Smo tovarna sivih ljudi. Mi smo otroci teh sivih ljudi. Mi smo tovarna sivih ljudi. Mi smo otroci teh sivih ljudi. Mi smo tovarna sivih ljudi. Mi smo otroci teh sivih ljudi. Mi smo tovarna sivih ljudi. Mi smo otroci teh sivih ljudi. Postaran obraz, pogledalo se gleda. Sprašujem sebe, kje sem ostal. Zaklenem za sabo, ko odpravim se delat. V najnem fletu duh je ostal. Več informacij na YouTube, Facebook in Instagram kanalih oddaje Radioaktivno ter podcastu. Pošanki sem pripravil slišano, vas vabim, da se mi pridružite tudi prihodnji teden, ko se oglasijo 6. Za konec še skupina Edna, ki vam dajo poslušanje skladbo Murska vila. Pesem se je rodila iz šepetanja spominov, nočnega nemira in zavedanja o minljivosti. Svoj navdih pa je našla v mitologiji obmurske ravnice.
1, 2, 3 smo skupina Edna, poslušate oddajo Radioaktivno. Kdaj sonce dol zajde, črna kmica se nariše, moje pero tebi piše, slovo rdeče in ljubeče. Mrska vila cumpraj, stavi dneve, stavi noči. Najlepše je zajtra, da meglica ravnico zvidi. Zajtru se zvidiš, mrska vila cumpraj, stavi dneve, stavi noči. Najlepše je zajtra, da meglica ravnico zvidi. Mrska vila cumpraj,